Marko Mesejedec se je sprehodil po za nekatere naravnem čudu, zaledeneli reki Krki, kar pomnijo le najstarejši Novomeščani. Iz majhnega raste veliko, tako razmišljajo o zdaj že državni razstavi o pripravi in peki okusnih pletenic v Prečni. Prepričani smo, da malo norčavosti v teh sivih socialnih časih nikoli ne škodi, zato vam je sodelavka Živa Zakšek pripravila karnevalska prispevka iz Mokronoga in Ivančne Gorice. Zelo resno pa so se uskladitve letnih proračunov lotili v občinah Žužemberk, Mokronog, Trebelno in tudi v mestni občini Novo mesto. Poglejmo. Letošnji februar je postregel zelo mrzlim in hladnim vremenom. Temperature so se spustile tudi pod 20, seveda minus 20 stopinj Celzija. Zamrznili so številni pritoki, potoki, na več mestih celo dolenjska lepotica Krka. Mnogi so se zato spomnili na leto 1929, nekateri se tega še živo spominjajo. To je februarska podoba Krke na novomeški Loki in pogled Skandijskega mostu leta 2012. To pa je razglednica iz leta 1929, posneta 2. februarja, ki prikazuje zamrznjeno Krko, hrani pa jo Dolenjski muzej. In sicer s pogledom iz Skandije proti Novomeškemu bregu, v ozadju se lepo vidi tudi bivše novomeško perišče. Tedaj je bila Krka tako zamrznjena, da se je očitno zdelo tudi fotografu Gvidu Dolencu pomembno, da jo fotografira in tudi izda tako imenovano fotorazglednico. Ljudje so tedaj prosto hodili po reki iz skandijske smeri proti mostu, nekateri pa so se po njej vozili celo s kolesom. V ustnem izročilu je pa tudi ostalo, da so se prevažali tudi z vozovi. To je bila v bistvu izjemna situacija, zaradi tega, ker reka Krka ni tako zelo pogosto, da bi bila zamrznjena, zato je tudi v ustnem izročilu se prenašalo nekako iz roda v rod, da je bilo pa 29. leto tisto, ki je bilo tako izjemno tudi glede mraza v Novem mestu. Danes, 83 let pozneje, je spomin na februar 1929 pri nekaterih še zelo živ. Odpravili smo se v novomeški dom starejših občanov. Tam biva tudi 90-letna Marjana Aš, ki je takrat obiskovala 2. razred osnovne šole. Ko so nas spustili iz šole, nismo tekli domov, čeprav smo bila čisto blizu doma, pač pa na most, Kandijski most, kjer se je izbralo že precej ljudi. Videla sem, da so drugi šli prek Krke, sem rekla, grem pa tudi jaz. Tam na začetku Kandijskega mosta ob Grilčevi hiši so bile narejene nekakšne stopnice, da so lastniki hodili do Krke. No, tako smo mi prišli na breg in na Krki se je že kar nahajalo precej mladine. Nekateri so hodili, drugi drsali, spomine obuje Ašava. Otroke nas so pa plašili, da se tega ne podstopimo delati, ker se bo leto drl, ampak mi nismo ubogali, ampak smo se kar zadrsali na drugi breg Kandije. Super. In pa se spomnite se, na katerem mestu udrl let? Ne, tega se pa ne spomnim. Mihaela Struna pa se spominja pripovedi svojih staršev, kako je šel gostilničar Vindišar čez Krko. Štrek se mu da od vsake strane v roke, če bi se bilo potrgalo, da bi ga nekdaj prišel, pa se ne. Je skozi srečno prišel in vse. Tako da je bilo kar zanimivo gledati. Med pregledovanjem zgodovinskega gradiva, tako slikovnega kot pisnega, Pungarčarjeva ni zasledila, da bi bila podoba Krke iz leta 1929 običajna. Sem pa zasledila, da je pogosto zamrznila težka voda in tik pred izlitjem so meščani tudi drsali. Pa tudi iz ustnih virov sem dobila to informacijo. Mesto se je sicer že med vojnoma trudilo, da bi imelo tudi drsališče, vendar redno drsališče ni obratovalo, pač samo res ob izjemno hladnih dnevih na Loki, kjer je bilo sicer tudi sejmišče.
Glede na to, da se zgodovina ponavlja, bo najbrž Krka še kdaj uvita v ledeni objem. A vprašanje, če bomo takrat po njej hodili tudi mi. Prečna pri Novem mestu je zadnja leta tradicionalna gostiteljica razstave pletenic. Potem, ko je imela na začetku le regijski značaj, pa je zdaj že tretjič privabila mojstrice in mojstre pletenih dobrot iz vse Slovenije. V nekdanjo prečensko osnovno šolo so tokrat gospodinje, za vzorec pa je bilo tudi moških, prinesli 80 pletenic najrazličnejših oblik in prav vse so nagradili. Štefka Vidic, sicer predsednica Društva kmečkih žena Novo mesto in prejemnica številnih zlatih priznanj iz preteklih let, je tokrat prejela najvišjo oceno v vseh možnih 30 točk. Vsako leto se nekaj naučiš, ne? In vsako leto spoznaš, da tle imaš še nekaj napak, kljub temu, da je bila zlata, da je treba še nekaj dodati, da je še nekaj manjka, da naj bo to okus, mogoče oblika. Na koncu včasih pa tudi, bi rekel, rabiš pa trenutek svoj. Mogoče bi pa zdaj tudi moj trenutek, da je pa bilo pika na i, no. A komisija ob ocenjevanju ne ve, čigav izdelek ocenjuje. Vsaka pletenica je ob sprejemu upisana pod šifro, pletenici se jo doda samo šifro, pa deklaracijo, zato da komisija ve, kakšne dišave, kaj je bilo dodatki v pletenici, na osnovi česa se ocenjuje. In ko pride ta ocenjevalni list od komisije do nas nazaj, se vnesijo te podatki v računalnik in potem se uparijo šifre in priimki, ne. Merila, ki jih je komisija upoštevala pri ocenjevanju pletenic, so zunanji videz, zahtevnost pletenja, okus in vonj sredice in skorice ter barva skorje in sredice. Kakovost pa je vsako leto boljša. Vidim, da tudi mladi se vključujejo noter in zato, ker imajo bolj tudi spretne roke, so tudi izdelki na zunanje tudi lepši, ne. In kakšna je torej pletenica, ki je prejela najvišjo oceno? Ta pletenica je zelo lepa po izgledu, po zunanjem videzu, po lepi in svetleči skorici in zelo dobremu okusu. Tako da vse te lastnosti, ki sem jih prej naštela, kar naj bi imela pletenica, so bili zelo lepo usklajeni. Poleg 33 zlatih so podelili še 42 srebrnih in 5 bronastih priznanj. Ko mojstre pletenih dobrot povprašamo po receptu, kako speči pletenico za zlato priznanje, dobimo podobne odgovore. Čisto enostavno. Dobra moka, dobre sestavine, bolja, malo trme, pa gre. Ja, najboljša mora biti dobra moka, ne? To je to prvo, kar je. Potem pa jaz imam vse domače stvari, jajca, ne? Tudi, da so lepe, rumene, mleko, kvas, maslo, limonca, da malo lepo diši, ne? Dobro pletenje, hajanje, natančnost, sploh pa pečenje. Največ pozornosti pa je treba posvetiti Pri vseh pekah, ne samo pri pletenicah, je treba biti najbolj pozoren na svež kvas. Če damo kvas hajati in da takoj ne začne delati, bolj, da ga zavržemo ali pa za kaj druga porabimo, pa gremo na sveže kvas. Veste kaj na kaj? V prvi roki je moka. Mislim, da moka, jaz jo imam zmeraj iz mlina, sem tudi druge, ampak ni tu. Seveda pa tudi roke, ne, roke. In seveda potem pa vse sestavine, tudi jajca, naprimer najdomače, tu se tako, je tudi drugačen okus, drugačen vonj in vsega, ne. Tako da jaz bi rekla, v glavni te sestavine, ki jih dajem v prvi vrsti, pa moka pa roke, ne. Pletenice pa gospodinje ne pečejo le za razstavo, temveč tudi o posebnih priložnostih in jubilejih, ki so lahko prijetno darilo. Se moram kar pohvaliti, kar zdaj pečem, sem za 80 let, za 70, za 60, za 40, tako in lahko rečem zdaj, da so ljudje bolj zadovoljni kot s torto. Med mlajšimi razstavljavkami je bila tudi Sara Bozovičar. Stara sem 11 let in babi rada peče in me je zato ona navdušila. Spekla je prav posebno pletenico v obliki krokodila.
Tu sem se spomnila jaz. Babi je imela v bistvu tako narisano, pa sem pa jaz to videla, ne, in je pa sem pa rekla, bom pa krokodila letos. Jaz pletem, ona mi pa pomaga malo, če kaj ne znam. Če pa kaj tako, če gremo na robno smer, tisto pa tako. Pa pove, da to ni v redu in grem pol bolj od začetka. Vsako leto na razstavi sodeluje tudi Sarina babica Marija Bozovičar. Otroci so zelo navdušeni, če jih učiš mehne. Isto Sara se že orang naučila, isto imamo vnuka Tilna, Tilen tudi zna že pomagati. Pa imamo v Ljubljani vnuka Žigata, ki bo star zdaj 5 let, pa zna pomagati piškote peč. Zelo so otroci navdušeni do določenih let. Jaz se bojim, upam, da do 15 leta me bodo ubogali, kaj rečem, naredijo. Kaj bo po 15, pa ne vem, ne? Trudim se in tudi vem, če pole ne bodo, ampak enkrat se bodo pa le spomnili, le se to je pa nas babi naučila, ne. Tudi nekateri moški, sicer res zelo redki, so se opogumili in se svojo pletenico predstavili na razstavi. Če ima človek voljo do dela, naredi vse. Jaz imam voljo do dela in to naredim, ne. Kaj čem? Žena me naučila, da ne pečem, sem pa začel. Zdaj pečem še kar naprej. Nezahtevno. Če imaš voljo, narediš vse. Nič ni zahtevno. Zame ni. Da ima razstava res državen pečat, dokazujejo pletene dobrote iz celega območja Dolenjske, pa tudi Frankolovega in Domžal, odkoder so prinesli kar 10 pletenic. Pred leti sem se vključila v aktiv Žena Plamen Dolsko, kjer ustvarjamo na lastnih delavnicah razne sledice, kuhamo, pečemo. Prišla je ideja, da bi nastopali na državni razstavi pletenic in sicer je prišlo povabilo iz njihove strani, tako da smo se ga lani udeležili prvič, letos drugič. Pletenice so del slovenskega podeželja, smo večkrat slišali, in so odraz kmetijske kulture, spoštovanja obdelovanja zemlje ter ohranjanja dediščine. In tudi govorimo o zdravi hrani, ki se jo vedno bolj zavedamo, kajti v trgovinah najdemo hrano, ki je osiromašena. Mislim pa, da kmečke ženske imajo to znanje še in prenašajo to kulturo na mlajše rodove. To je zelo pomembno. Na razstavi smo opazili tudi nekatere politične veljake. Med njimi je bil poleg novomeškega župana Alojzija Muhiča tudi poslanec državnega zbora Ivan Gril, ki je obljubil, da bo morda v prihodnje tudi sam sodeloval s svojo pletenico. In moram reči, da sem že tudi doma, sicer s pomočjo žene, se lotil kakšnega takega izdelka in ne nazadnje zadeva niti ni bila za vreči. Pletenice ne, ker to bi bilo treba nekoliko več spretnosti, pa seveda tudi potrpljenja, ampak če bo potrebno, tudi tega se bomo lotili. Slovensko podeželje je bogato, je poudaril prvi mož Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. V javnosti je bila tudi lani malo dilema, ali je to mogoče malo konkurenca prireditvi Dobrotam slovenskih kmetij, ki je osrednja slovenska prireditev, tudi ki pokriva to področje, vendar lahko smo brez skrbi, to je eno dopolnilo, ki je usmerjeno samo v pekovske izdelke, v pletenice, ki pa imajo svoj čar, svojo posebnost. Jaz moram reči, da je to ena čudovita prireditev, kjer se pokaže, kaj zmorejo pridne roke. Na neki način se ohranjajo izdelki domači, prenaša se tradicija iz starejših na mlajše in jaz moram reči, da sem prav vesela, da smo to lahko na tak način postavili, da je to zdaj državna prireditev, kajti s tem širimo krog, razširjamo to pletenje, ker so predeli, kjer pletenice niso pogosto. Ja, jaz prihajam iz Zasavja in tam res nimamo nekak tradicije pletenice, da bi v taki meri kot tukaj, tako da jaz se je še nisem lotila, no, ampak verjetno se jo pa enkrat tudi bom. Kljub temu, da je prireditev, ki so jo v sodelovanju pripravili Društvo kmečkih žena Novo mesto, Zveza kmetic Slovenije, Kmetijsko-gozdarski zavod Novo mesto ter Turistično društvo Straža, vsako leto vse večja, želijo, da ostane tudi v Prečni. Jaz mislim, da moramo to stvar pustiti tukaj, da kraj živi ta 2 dni sigurno z razstavo pletenic, da bi bilo nekam drugam neko tako dvorano, kjer ni tudi, tle not je duša, mislim, da tle živi z dušo ta razstava. Vprašaj, če bi lahko druge toliko duše dali tej razstavi, kot je pa tle.
Razstava, odkar je presegla regionalni okvir, tako vsako leto privablja vse več mojstric in mojstrov pletenih dobrot, zato bo najbrž prostor v Prečni tudi na 4. državni razstavi premajhen za vse, ki bi radi videli, kako bogata je kulinarična domišljija slovenskega podeželja. Pustni čas so za pustno rajanje in norčije izkoristili tudi v Mokronogu in Ivančni Gorici. Tako so v Mokronogu pripravili tradicionalni veliki pustni karneval, v Ivančni Gorici pa so jo izbirali najbolj zanimive pustne maske. V ospredju pustnega karnevala v Mokronogu je bilo predvsem norčevanje iz vročih političnih tem. V povorki, ki se je tudi leto začela pri Doreni in je po mokronoških ulicah vodila mimo občine, je sodelovalo približno 20 pustnih skupin. Mi predstavljamo bioreciklažo parlamentark. Se pravi, da stare bomo notmentalke so slave, ki neuporabne in bomo mlade, bolj inovativne, da bojo več naredili za nas, na Slovence. Ideja je prišla od tega našega, kako bi rekel, redarja. Ideje, to smo že dosti stari. To je že po naravi. To je po naravi tako. Se ved po darvi to, ne? Mi predstavljamo danes istospolnike. Danes se bomo poročili med sabo. Imeli bomo tudi otroke. Tako da bo kar pestro. Referendum je bliz, ne? Pa moramo ga spodbuditi, da ne bo zapadel. Mi smo srbski investitorji. Nič ideja, mi smo prišli iz Srbije investirati, ker Slovenija gre v k***c. Prototip Fičkota bomo zdaj začeli. Mokronoški karneval je znan po tem, da ima vsako leto rdečo nit. Letos smo dali dežela Nasenfos, jej, voli in ljubi. Tudi ta naslov se nekako nagiba na čas, katerega živimo. Pogosti referendumi, volitve, predčasne in tako naprej. Skratka, povezano z vsakdanjem življenjem, tudi naslov. Samo prav se ga je treba razlagati. Letos je nekaj manj točk od druga leta, vendar kljub temu je bogat karneval od raznih zanimivosti, kot ste videli, med drugim naj omenim francosko-nemški vlak, ki so prišli vsi znani obrazi evropskega političnega prostora. Tako da upam, da so obiskovalci zadovoljni z našim karnevalom. Sicer pa so bili zadovoljni, da je povorko za spremembo spremljalo lepo vreme. Radi so tudi v Ivančni Gorici, kjer so pustne maske najprej sodelovale v povorki, nato pa so se lahko predstavile še na odru. Vsaka maska ima svojih 5-10 minut časa na odru, na glavnem prizorišču in glede na to zbiramo. Zbira komisija v sestavi župana, gospoda Milana Goršiča in še par zaenkrat skritih članov žirije, plus vsaka maska lahko glasuje za masko drugo, ne sme zase glasovati, tako da nekako fair play izbora maske. To je v organizaciji plesne šole Guapa iz Ivančne Gorice, ki pripelje, pokaže vse, kar so se v tem letu naučili, seveda malo na bolj humoren način. Pridruži pa se vsako leto več društev in zvez, tako da letos imamo, jaz mislim, rekordno udeležbo. No, letos prvič pa smo združili tematski dan na tržnici Ivančna Gorica in pa pustno povorko. Tržnica je seveda vsa pustno odeta, naslov je Debeli in masni pust Ivančni Gorici, torej tam je možno dobiti vse, kar pust ponuja. Prepričan pa sem, da bo tudi pustna povorka, ki se bo ravnokar začela, tudi rekordna, saj kakor kaže udeležba. Se mi pa zdi prav, da tudi župan pokaže, da en dan na leto je pa čas, da se ljudje malo poveselimo, da skrbimo, pustimo skrbi ob strani in pač si zastavimo tudi na malo bolj humoren način cilje tudi za prihodnje. Komisijo so najbolj prepričali keksi iz Stiške godbe, gasilska enota, mali medvedki, pehta in bedanec, domine, živalska zboralica in majhna gasilčka.
Vsako leto se našemimo, vsako leto drugače. Za novo leto koncert smo igrali Keksa in pol nam je to prišlo kot ideja, da smo lahko se našemili. Ne? Jaz sem njihov spremljevalec in njihov vodnik v bistvu. In jih bom spremljal tukaj, kot tudi naprej na Igu. Če ne bodo pravilno dobro igrali, ne bo malce, ne bo pijače, ne bo nič. Bedanca sem izbral zato, ker se ga vse boji. Danes se pa nobeden več nič ne boji, ne policije, ne države, ne nobenega. Sem ko bom poskusil pa še z Bedancem. Med pustnim rajanjem so sicer v dvorani Ivanškega kulturnega doma potekale likovne delavnice. Svetniki občine Mokronog-Trebelno so se sestali na 9. redni seji, na kateri so s prvo uskladitvijo letošnjega proračuna povečali prihodke za dobrih 18, odhodke pa za dobrih 14%. Občinski svetniki so potrdili tudi predlog proračuna za leto 2013. Proračun za leto 2012 so občinski svetniki sprejeli že lanskega januarja. Uskladitev je bila med drugim potrebna zaradi novih postavk v proračunu. Rebalans proračuna je, če imamo v mislih skupaj z gradnjo odprto širokopasovnega omrežja, visok, kar 15 milijonov in 600 tisoč. Ker vemo, da smo nosilna občina in preko nas poteka gradnja širokopasovnega območja v 7 občinah. Dejanski realen proračun občine Mokronog-Trebelno pa je 5 milijonov 800 tisoč evrov. 55% je investicijskih odhodkov, zato je proračun investicijsko naravnan, dodaja župan. V teh 55% je največ sredstev namenjeno za obnovo vodovoda, kajti znano je, da v naši občini imamo samo 1/4 obnovljenih vodovodnih sistemov, 2/4 računamo, da bomo s tem proračunom in z evropskimi sredstvi za regionalni razvoj seveda obnovili, potem nam pa ostanejo še vsi vaški vodovodi na območju bivše krajevne skupnosti Trebelno, na katerih je priključenih še 1280 naših občanov. Naslednji večji projekt je ta obnova tega kulturnega doma oziroma ureditev upravno-kulturnega središča. In že smo na 3. največjem programu, to je pa cestni program, ki obsega in zajema kar 12,8% proračunskih odhodkov in od tega je investicijskega vzdrževanja 7%, ostalo pa letna in zimsko vzdrževanje. Torej, na 3. mestu je strošek, ki ga nam povzročajo naše lokalne ceste in javne poti, katerih je skupaj 157 kilometrov. V prvi obravnavi so občinski svetniki potrdili tudi predlog proračuna za prihodnje leto. Ta predvideva 6,1 milijona evrov prihodkov in 6,2 milijona evrov odhodkov. Svetniki so sicer med drugim potrdili tudi odlok o poslovanju in trženju sejma v Mokronogu ter sprejeli pravilnik o uporabi objektov v športnem parku Mokronog. Žužemberski občinski svetniki pa so se sestali na 12. redni seji, na kateri so v prvem branju potrdili prvo uskladitev letošnjega proračuna in sicer so ga glede na veljavni proračun zmanjšali za 0,5 milijon. Tako predvidevajo 7,1 milijona evrov prihodkov, 8,9 milijona evrov odhodkov in 1,7 milijona evrov zadolževanja. Proračun je sicer razvojno naravnan, je prepričan župan. Znotraj tega rebalansa proračuna, predloga, je seveda vgrajeno vse tisto, kar smo začeli že v lanskem letu in bomo nadaljevali tudi v letošnjem letu, to so predvsem investicije v infrastrukturo. Tudi nekaj investicij je seveda črtanih, za katere smo skozi ta čas ugotovili, da ne bo razpisa in da ne bo možnosti zagotavljanja strani Republike ali pa tudi evropskih sredstev, tako tudi seveda naših ne, ali pa seveda tako, da
je bilo premalo prihodkov na prihodkovni strani, da vidimo, da v letošnjem letu tega ne bomo morali postoriti. Gre za projekte LIFE oziroma ureditev kanalizacije v Šmihelski fari, ureditev novih občinskih prostorov in dvorane ter obnovo osnovne šole in vrtca v Žužemberku. In pa seveda nekako tudi pri javnih zavodih smo pogledali, kje se da kaj prišparati, predvsem na samem investiranju v javne zavode, tako da bi morda kakšno leto počakali, pa potem seveda se ponovno lotili, ko bomo videli, kakšno bo stanje seveda tudi finančno na državi in kar pa seveda nekako pogojuje tudi finančno stanje v občinah. Med največjimi projekti v občini ostajata ureditev infrastrukture v Žužemberku, ki je stekla že v letu 2009, zaključili pa naj bi jo do letošnjega avgusta, in gradnja širokopasovnega omrežja. Sicer pa so občinski svetniki potrdili tudi pravilnik o uporabi službenih mobilnih telefonov v občinski upravi. Kolikšno so določeni mesečni zneski, uporabe in dejansko kdo ima mobilni telefon, katere so uslužbenci že do sedaj uporabljali. Pravilnik določa, da ima lahko župan, podžupan in uslužbenci občinske uprave. Določeni so tudi najvišji zneski, brez naročnine in DDV-ja. Dejansko pa to pomeni, da so določena delovna mesta, ki imajo lahko uslužbenci pravico do uporabe mobilnega telefona, vendar tudi do sedaj smo to imeli, vendar so bile porabe minimalne. Tako da tudi do sedaj župan ni imel občinskega službenega mobitela, tudi podžupan ne, tako da smo imeli samo ostali javni službenici, ki smo zaposleni v občinski upravi. Svetniki so med drugim sprejeli tudi sklep o določitvi območja prodaje blaga zunaj prodajaln. Na 12. redni seji mestnega sveta sredi februarja so se zbrali novomeški svetniki. Osrednja razprava bi se morala odvijati o predlogih proračunov za leto 2012 in 2013, a ju je župan umaknil. Tako so svetniki največ časa namenili kapitalskim naložbam in možnostim o gradnji športne dvorane na Portovalu. Po propadlem javnem razpisu za podelitev koncesije za gradnjo večnamenske dvorane Portoval je župan svetnike seznanil z naslednjimi možnostmi glede gradnje. Pobuda je bila podana tudi s strani ministrstva in košarkarske zveze, ki so sodelovali na tem sestanku, da nadaljujemo s pridobivanjem gradbenega dovoljenja, ki je osnova za pridobitev sredstev iz državnega proračuna. Tako občina nadaljuje s postopki za gradnjo dvorane, v kateri naj bi se odvijala ena od predskupin Evropskega prvenstva v košarki 2013. Ja, mi druge izbire v tem trenutku nimamo, kot to, da pridobimo gradbeno dovoljenje, ker potem je za odobritev sredstev še dolga pot in dokler ne bomo imeli 100% postavljene konstrukcije, finančne konstrukcije, ne bomo šli v izvedbo projekta. Občina je veliko denarja za dvorano že namenila, saj je med drugim že odkupila zemljišča. Dodaten strošek za pridobitev začasnega gradbenega dovoljenja, ki je osnova za morebitno pridobitev denarja iz državnega proračuna, pa bo 170 tisočakov za spremembo namembnosti zemljišč. Svetniki imajo sicer glede nadaljevanja postopka različno mnenje. Da je treba zbrati vse argumente, ki govorijo za ali proti postavitvi te športne dvorane. Če dobimo sredstva iz države v takem znesku, kot so nam bila posredovana danes, menim, da je možno izvesti ta projekt do konca in seveda kot športni delavec in kot nekdo, ki vidi tudi prihodnost športa in športne infrastrukture v Novem mestu, si želim, da ta dvorana v Novem mestu bi bila. Od vsega začetka sem opozarjala, da je to prevelika športna dvorana za Novo mesto in da ima Novo mesto druge prioritete. Jaz sicer sem za to, da se začnemo pogovarjati o tem, da bi v Novem mestu gradili manjšo športno dvorano, nekaj takega, kot je v Stopičah. Vsekakor sem pa zelo proti gradnji tako velike športne dvorane, ki jo Novomeščani ne rabimo, istočasno bi pa ogrozila
občinski proračun in seveda njeno vzdrževanje bi bilo tako drago, da bi pravzaprav ves denar, ki bi ga lahko dali za šport, morali dati za vzdrževanje teh sten. Glede na odziv nekih predvidenih zasebnih investitorjev, ki so dejansko odpovedali možnost sodelovanja, sam nimam nekega upanja, da bi seveda lahko ta dvorana v takšni obliki postala realnost. Tudi pomoč, ki bi prišla sa strani države, je glede na dosedanji potek tega dogajanja malo verjetna, kajti tudi na državnem nivoju so sredstva zelo, zelo omejena. Pa je, če nadaljujejo prizadevanja za gradnjo dvorane, rok za prvenstvo stare celine sploh še ulovljiv? To mi garantirajo gradbeniki, da je ta izvedba absolutno možna do evropskega prvenstva, vkolikor bi se ta gradnja začela v poletnih mesecih in če bojo sredstva, bomo pristopili k temu, če pa sredstva ne bo, pa temu ne bomo pristopili. Sicer pa občina pripravlja tudi strategijo upravljanja kapitalskih naložb v podjetjih, kjer je večinski ali delni lastnik. Med njimi je bila na seji najbolj v ospredju Zarja. Sedanja vršilka dolžnosti direktorice je svetnikom pojasnila sprejete ukrepe. Torej, prvi ukrepi, ki sem jih sprejela pri poslovanju Zarje, so obvladovanje vseh stroškov. V bistvu smo porezali vse tiste stroške, ki niso nujno potrebni. Prerazporedili smo delavce in vse približno enakomerno razporedili. Na seji sta bila sicer prisotna tudi oba nekdanja direktorja Zarja. Borut Novak, zdaj direktor novomeške občinske uprave, in Miloš Dular, ki je konec lanskega leta odstopil z mesta direktorja. Nekateri svetniki menijo, da o poslovanju in odločitvah v Zarji niso dobili pravih informacij. Dobili smo tako rekoč nič ali pa malo. Jaz sem javno pozvala tako gospoda direktorja Novaka, ki je bil direktor Zarje, in direktorja Dularja, da naj vendar povedo, naj ne puščajo, da bomo ugibali, mi svetniki Novomeščani, kaj se je dejansko dogajalo. In pravzaprav ne razumem, zakaj nima nekdo toliko poguma. A niti eden, niti drugi se na seji nista oglasila, da bi pojasnila ugibanja in informacije, ki so se v zadnjem času pojavljale v javnosti. Je pa Dular stopil pred našo kamero in pojasnil domnevno sporen oktobrski nakup delnic Jelovice. Ja, odločitev o odkupu Jelovice je bila v nekem splošnem kontekstu, kar se tiče našega poslovanja, in mislim, da je bila ta poteza uspešna. Meni tudi, da se je za odhod z mesta direktorja odločil prehitro. Bi pa to ponovil in bi te stvari vodil naprej, ker mislim, da to edino to prinaša pozitivne rezultate k delovanju podjetja. In če gledamo v preteklosti, na področju katerih vseh delniških nakupov je Zarja delovala, mislim, da je to ena izmed boljših naložb. Mesto vršilke dolžnosti direktorice je tokrat prevzela Jožica Fabijan, ki je o domnevni škodi povezani tudi z nakupom delnic Jelovice, za katerega je podjetje deloma najelo kredit, deloma pa ga plačalo z nepremičninami, ki naj bi v Zarji nastala še pod prejšnjim vodstvom, še ne želi govoriti. Pravi pa: Sem poduzela vse potrebne ukrepe, da zavarujem interese družbe, zavarovala premoženje tako, da sem za tisti del, ki je sporen, prijavila določene akterje ali ljudi ustreznim službam in organom. In v tem trenutku lahko povem, da je sodišče Novo mesto že izdalo eno začasno odredbo prepovedi razpolaganja z nepremičnim premoženjem za eno družbo, ki je bila udeležena v teh postopkih. Še enkrat pač povem, da moja vest je več kot čista in da tudi, ko bo prišlo do vseh teh zadevah, bom pač jaz moral glede na blatenje mojega imena tudi določene ukrepe izvesti. Pa ste že, je bila že kakšna ovadba podala pri vas? Ja, gled, jaz sem to čital zgolj iz medijev, jaz sem z svojim odvetnikom se posvetovala, sem pač tudi zahteval določene pojasnitve, jaz o teh zadevah ne vem nič. Župan pa je s trenutnim vodenjem Zarje zadovoljen.
Trenutno se medsebojno obveščamo, lahko trdim, da je poslovanje normalno. Normalno bi lahko dal v navednice, kajti likvidnostne težave so tudi v Zari, tako kot v občinskem proračunu. Sicer pa so svetniki na seji potrdili tudi prejemnike letošnjih priznanj v sklopu občinskega praznika. Podelili bodo 3 nagrade mestne občine, 3 Trdinove nagrade, 2 grba in naziv častnega občana, ki bo letos pripadal ustanovitelju naše televizije, tudi sicer pa zelo dejavnemu občanu Marjanu Moškonu. Tudi tokrat lepa hvala za vašo pozornost in seveda vabljeni k ogledu novih vsebin čez 14 dni. Do takrat pa se imejte lepo.